čas, ne, ki lahko vendarle uvede tudi kakšno drugo obliko pri novih letih, mogoče govorne oblike ali pa kaj podobnega. Skratka, vse, samo nikar ne smemo biti zadovoljni s tistim, kar pravzaprav dajemo oziroma kar smo dosegli. Zato ne samo to, ko je stvar v redu potekala, ko so bili ljudje vendarle leta in leta bolj ali manj zadovoljni, so bile pohvale zelo, zelo redke. Če se je pa kakšen kamenček sprožil in je na koncu prišlo do obrazu, takrat se je kritika seveda usula. Tudi danes je bilo nekaj podobnega, ampak se hočem povedati pa tole. To je treba sprejeti za kup. To so stvari, ki se finančno ali pa na kakšen podobno način ne vrednotijo in ne vrednotijo. Treba je vzeti realnost časa, branih navad, brane kulture, splošne civilizacije družbe in tukaj noter dati smiselno in zahtevno tekmovanje. To je vse. Prvo lepa hvala kolegu Pirču tudi za ta zgodovinski spomin in naj samo eno opombo naredim. Kolega Pirč je danes zelo pomembno član naše komisije, bo gimnazijsko najlepnejšo skupino, torej in zdaj, ko sem delal približno 50.000 znakov, obsežen znanstveni tekst o tem, ki ga bom objavil, sem bil neverjetno presenečen, kakšna raznolikost tekmovalnih preizkusov je bila narejena ravno na gimnazijski stopnji. Toliko njih različnih oblik, to iskanje novega, nestereotipnega, nematuritetnega, pa prosim, da ne bi kdo rekel, da je matura zdaj slaba, ampak drugačnega od maturitetnega, tu se mi zdi sva, da se bomo vsi lahko tudi še kaj naučili iz teh izkušenj. Zdaj bi pa prosil kolego Klemena Lahka, da nam predstavi svoje razmišljanje, ki ga je ponaslovil, mora biti po Izidorju Cankarju, kar z naslovom Skuti. Dobar dan, sem Skupaj, sem Klemen Lahka, učim slovenskega jezika, zvajal sem gimnazije, in res je, naslovljeno je Skuti. To pa seveda ne pomeni, da tisto, kar želim predstaviti, se je dogajalo, je bilo res tako Skuti, ali marsikaj bilo tudi ob poti. Šlo je pa pravzaprav mogoče zato en trenutek, ko smo se želeli malo usesti in premisliti, kaj se dogaja. Mogoče ta umestitev tega, kar bom zdaj povedal, ni najbolj ustrezna, oziroma sklop. Ne gre toliko za pozivanje nazaj v preteklost, če je že pojmenovano skozi čas, bi prej razumel to kot malo nazaj v preteklost, zato da vidimo, kako so tiste stvari, ki so bile takrat aktualne, še vedno lahko aktualne, tudi danes in bodo še naprej. Da so tiste vprašanja, ki so se takrat odprla, pravzaprav lahko tudi dobra podlaga, dobra smernica za premislek naprej. Tako da mislim, da bi šel ravno tako lahko dobro v ta sklop alternativno. Mi pa dovolite, ne morem iz svoje kože praktika, da ne bi začel s pesmijo. Kako se navajno zazeda, ki se mi zdi, da dobro upeljuje v to, kaj bi vam povedal. Aloj Sihan, Prsica. Takole pravi, ste mogoče, ki so že nekaj časa nazaj to brali. Samo na en način se lisica lahko zamisljivo reši. Izkopati mora votlino hitreje, kot so jo vsi sposobni preiskati. In ko se psi razočarano odpravijo iz zapuščene votline, ter nadaljujejo po njenih sledeh, mora ona izkopati že naslednjo ali že tretjo. Tako se stalno veča razdalja in včasih postane že tolikšna, da bi se lisica lahko mirno ulegla ter brez tveganja počivala, se parila, kotila mladiče, bila brez skrbi. Vendar je zanimivo, da taka lisica še naprej kopre, da tela to če dalje hitreje in vedno bolj zagnana, da postaja pozorna tudi na levo votlin in premišlja na določa njihove oblike, da postopoma obvladuje kopanje v trdo zemljo, v lapor, granit, beton in železo, da prečka reke, se zažira v gore, zavzema morja. In nekoč se psi zasledovalci začutijo čudno nemir, kot da jih je nekdo začel zasledovati. Polje interpretacije seveda zelo široko in odprto. Jaz se bom kar zakoličil za to, da bo lažje potegniti naprej. Tisto, kakor sem jaz razumel in mogoče bliže psihološkim razlagam, je, da včasih ljudje med tem kopanjem, bežanjem, kakšnokoli početjem, pozabimo na razlog, zakaj smo to počeli. In včasih tudi ne vidimo, da tega ni več treba početi. In takrat se je dobro usesti,
reči spočiti, kako pravi lisica, lahko se malo vleže, lahko se malo spočije in razmisliti, kako bo kopala nekaj naprej. Če ne, to lahko postane samo sebi namen, postane rutina in to najbolj tudi tisto, kar želimo pri Cankarjevem tekmovanju. Zdaj, takrat smo se pri slavističnem društvu sestavljena skupina, ki je bila sestavljena kot predsednik Vina Košuta, gospa Milena Miljeva Blažič z pedagoške fakultete, Vlado Pelic zavoda, Sonja Pelic profesorica slovenskega jezika in jaz, ki smo postavili premisle, kako bi Cankarjevo tekmovanje prijavili naprej. Namreč nekrat se je pokazalo, da pot, da Cankarjevo tekmovanje postavi tako veliko, obširno, da samo po sebi ne more zdržati po organizacijski ravni, ker dejansko, kot je povedal gospod zavoda za šolstvo skranja, ali je kot goba, pecelj že zelo tanak, zgoraj pa že zelo širok in samo čaka, da se bo v nekem trenutku zaradi organizacijske podhranjenosti porušila. Še bolj pomembno vprašanje pa je bilo seveda vsebinsko, tisto se mi zdelo. In tukaj smo postavili kot ta lisica nekaj vprašanj, ki se pravzaprav v tem tekmovanju samo objevna, še danes, pa mislim, da bi bilo dobro ponovno odpreti, ki ga gremo naprej. In da mogoče del teh problemov, ki se pojavlja že v samem konceptu tekmovanja, prav s to tujostjo, da se težko vprašamo. No, in kakšne so blete, recimo. Prva stvar mogoče že samo poimenovanje tekmovanja. Mogoče smo že izgubili malo izobida, da tekmovanje in literatura v osnovi je to neke vrste bistroumljenja in smisel. Tekmovati v literaturi je zelo težko. S tem pristajamo in uvajamo paradigma metode, ki so lastne bolj naravoslovnim znanostim, kjer so seveda stvari bolj merljive, objektivnejše kot pa literatura. S tem pravzaprav, bolj kot smo objektivni, bolj ko uvajamo ta objektivna merila, bolj moramo pravzaprav žrtvovati drugo stran, to je ustvarjalnost. Svaj, kako meriti ta cilj, ki pa mislim, da ne je vsem blizu, ustvarjalnost. To je evergreen, seveda vsake didaktike književnosti, kako pravzaprav uskladiti oba koncepta, kako pravzaprav poudariti ustvarjalnost, ne da bi hkrati zašli v subjektivne vode in se so zgubili, pravzaprav zgubljali v relativizmu. To bo seveda prvo vprašanje, pri katerem smo pravzaprav se kar poenotili, da ta tip objektivnega testa ni več primeren, da s tem mogoče preveč Cankarjevo tekmovanje postaja podobno mali maturi, sva imamo test in imamo esej. In nekako smo se kar hitro poenotili, da tip objektivnega testa ni več primeren, ne zadošča več temu, da je primernejši samo esej. Hkrati pa smo razmišljali tudi, kako bi spodbudili bolj ustvarjalne oblike. In smo upeljali tudi Cankarjev literarni festival, ki je živel približno dve leti. Veliko različnih oblik ustvarjanja je bilo umišljenih. Potekal je alternativno ob poti, smo bili nekaj vrste stran pot, in je takrat privabil kar veliko število deležnicev. Ustvarili so zelo ustvarjalni izdelki, z nami se bodo zdravko še mladinske knjige, kot se naredi Ana Lazarič, scenaristka Soja Sons festivala Otok. In tisto, kar mi je še malo posebej zanimivo, da dijakini, ki sta prijeli prvi nagradi vsako leto, sta danes na AGRFT. Svoj je imelo en smisel, vidi se ena pot, ki bi lahko peljala naprej sveda z različnimi oblikami, bi študijo ta režijo. To je bil en ustvarjalni koncept in hkrati je komisija, mislim, da tudi dovolj objektivno prepoznala, katere so, kateri so ustvarjalni izdelki. Še eni stvari smo nasprotovali takrat, žal ni uspelo, pa mislim, da je to pomembno vprašanje tudi danes. Kakšen namen ima Cankarjev tekmovanje? Mislim, da vsebno, če pa tudi takrat mislim, da to mnenje široko, da smo prehitlo podlegli pritisku države, da postane Cankarjevo tekmovanje tudi merilni inštrument za podeljevanje štipendij in drugih bonitet. S tem se je seveda moralo strogo objektivizirati, s tem se je moralo omejiti prejemnike na prvi ravni bronasta priznanja, kar je, mislim, da je predvsej demotiviralo, po moji izkušnji, marsikaterega dijaka, ki je želel pristopiti. Ker nekako nisem mogli razumeti tih 20%. Spravi, leto prej, ko je bilo tistih 75%, je bilo recimo veliko dijakov, ki so to dosegli, zdaj pa recimo ste nekaj dijakov dosegli 80-90% lahko, pa so vseeno ostali brez vsakega možnosti, da gledajo naprej in
koliko je kaj zmore. Mislim, da je to ponovno treba razmisliti. Jaz mislim, da tekmovanja ne more biti merilni inštrument. Da bi tukaj morala šolsko ministrstvo, zavod za šolstvo poiskati kakšne druge oblike, kjer se to ne bi mešalo, ker potem nujno žrtvujemo en velik del ustvarjalnosti. To pa, ne, kot pa vem, je pa tudi pravilnik rečeno, namenem je spodbujanje branja književnosti, ne pa pridobivanje štipendij. Zato to je bil spet ta pomislek. Drugo je, mogoče še bolj radikalen pomislek, kaj je to slovenska literatura? Cankrov tekmovanje je omejeno na slovensko literaturo, kar pomeni pravzaprav slovenski avtor. Kdo pa je slovenski avtor? Slovenski avtor je tisti, ki je slovenske krvi. Znotraj Republike Slovenije oziroma zamejski avtor. To je koncept, sociologiji znam kot koncept 19. stoletja. Zdaj, ko so se postavljale identitete, posebej teh malih naših narodov, ko se je razvijalo meščanstvo. Ali je ta koncept še primeren za 21. stoletje? A smo lahko bolj radikalni in rečemo, ne, slovenska literatura je edini kriterij je lahko slovenski jezik. So literatura, dobra literatura v slovenskem jeziku. Seveda, to je lahko samo koncept znotraj tekmovanja, mislim, da širiti izven tega, ampak zakaj je pravzaprav to vprašanje? Zakaj bo to takrat postavljeno? Kadarkoli se pogovarjamo o naših otrocih, vedno pravimo, samo najboljše je dovolj dobro. Pri književnosti pa postavimo, smo pri tem tekmovanju, pa postavimo kar ozka merila, če pogledamo svetovno produkcijo, ali pa če pogledamo, kakšna kakovostna dela vse izhajajo iz svetovne literature in kakšne odlične prevode imamo, ki ravno tako obogatijo slovenski jezik, marsikaj nič manj kot slovenska dela, ravno tako odpirajo relevantno vprašanje in avtomatično že vnašajo s tem zadostvenim tujost. Nam in jo, kot lahko preko, mogoče bi se kdo manj upal podvomiti v to, kar je le tuje in bi lahko tudi več tem tabuizirali. Če se, spravi, predlog je bil, da bi uvedli podobno kot v novi maturi, spravi, bog slovenske literature postavimo tudi prisere svetovne književnosti. S tem seveda slovenske literature ne odrinemo, nasprotno mislim, da ji damo tisto pravo veljavo, da je ena, da se lahko v miru postavi v bog tudi svetovne književnosti. In s tem bi, mislim, da tudi pripomogli, da bi bila celotna literatura vabljivejša. Vprašanje je, ali slovenska produkcija res mora toliko kakovostnih del vsako leto. Kot se spomnite, kot smo zame, je bilo veliko vprašanje, katero delo izbrati kot dovolj kakovostne. In s tem včasih tudi nižamo kriterije in tudi mogoče spodbujamo nekaj tega romanila. Enako bi lahko postavili zelo tuja kakovostna delo. Takrat je bilo seveda veliko teh, smo tudi predloge konkretno, recimo, da bi primerali Grimove pravljice, pa Dalove pravljice, v bok postavili recimo Rozmana, Milana Deklevo v osnovni šoli, da bi recimo v srednji šoli postavili skupaj Draga Jančarja, skupaj Ljotova, pa Marka za Stolice Mote, Alčin Dobodivščina, Čudežni Deželja, pa Bilan Deklevo, recimo računali, po svoji veliko del, ki so upali in bi, mislim, da izpolnevali tisto namen za nekaj tekmovanja, to je spodbujanje branja književnosti za aktivnejše bralce. Tako da jaz upam, da bo to vredno še razmisliti tudi naprej, da te okvire slovenske literature razširimo. Oziroma, da je to res tekmovanje, če že mora biti tekmovanje, v književnosti, ne pa v Sloveniji, samo v slovenski književnosti. Zato. Naslednje je bilo, spet zelo problematično, mogoče še v teh časih, koncept prostovoljstva. Nekako smo menili, da bi bilo treba tekmovanje ravno za te izjemne širine, ki jo dosega, utemeljiti tudi na drugih temeljih. Vsaj na višjih bi morali biti profesori tudi cenjeni in plačani, ker mislim, da to pomeni določen vrednot. Ne vem, kaj je temu krivo, neke interpretacije je bilo, da nekako slovenisti jemljamo to nalogo negovanja slovenskega jezika za posebej svet in da bi bilo plačevanje samo po sebi že malo podostojnostno. Jaz doma recimo pojmujem za sveto stvar tudi vodo, ker dobim povodne šteleterje, vsakeč, ko mu povem, da je to zame zelo sveta stvar, ga prav nič ne da. A ne, moram dobiti denar in to plačati. Še posebej je to vprašanje zame postalo sporno v trenutku, ko je komuniku napisano, da je sodelovanje prostovoljno, hkrati pa se je takrat pritiskalo in zagrozilo, da dijaku ne bodo sprejeli, če ne bomo prostovoljno šli na tekmovanje. Jaz sem se takrat spomnil na tisti prizori iz filma Tito in jaz, pravim, ti, vi ste dobrovoljci.
A ne, to mislim, da mora iz nekega notranjega veselja prihajati, ali pa nismo autentični pred dijaki in pred literaturi, pa to res ne gre. Tako. Se počujem noče malo pretuje ali pa izmed okvira, ampak to so bila vprašanja, ki smo si jih takrat postavili. Kako to, da ravno slovenisti vedno nekje pristajamo, da stvari radi delamo s prostovoljstvo. Pa jaz sem mogoče en zadnjih ljudi, ki bi mislil, da je treba vsako stvar plačati. Ogromna stvari seveda naredim za to. Ampak to je pa tudi moj poklic. Dokler si vodni šveterij, električe, da ne bi mislil, da je res mogoče ne bo to. No, koncept, ki mogoče ni tako pomembno, tudi želeli smo odpreti tekmovanje širše, se pravi, če bi bilo to bolj ustvarjalni izdelki, lažje bi se povezali z mediji, na koncu bi tudi te eseje, se mi zdelo, da bi bile teme dobre, tiste, ki bi se mi razvalo na dela, aktualizirati. Tako da bi bile v skladu s tem časom, v katerem smo, in bi bile primerno tudi za širšo slovensko javnost. Razmišljalo se je v zborniku, zlato je prav, kjer bi 10-20 najboljših teh izdelkov lahko objavili in bi bile konc koncev tako primerno protokolarno darilo, da nekaj, kar bi kazalo na te mlade, nadarjene bralce in pisce. Končna komisija, ta državna komisija, ne bi bila sestavljena samo iz profesor praktikov, ampak bi bili dobra slovenska peresa, pisatelje, novinarje, ki bi imeli seveda ta širši vid in bi lahko res razbrali tisto, kaj ustvarjali. Na nižjih stopnjah pa seveda praktiki in tudi po ocenjevalnih obrazcih. Koliko vam časa še takrat se je to, nažalost, ustavilo. Vprašanja so ustala. Mislim, da ni v svoji nič zamojenega, da je lahko, zdaj upam, kakšno tudi še ponovno odpremo. In tako nadaljujemo to, da ne bo samo skuti, ampak da bo to tudi del te poti. Če se še kaj tako, da je posebej. Mislim, da ne. No, to se bila ta. Hvala za to. Hvala lepa, držimo se zelo natančno. En stavek še moram, da ne bom izpadli ignoranti. Že omen družinska obveznost tega otroka, imate vročino, tako da prosim ne razumeti kot znak arogance, ko bom malo učel. Zelo rad bi se bil v razpravi, bil zdraven, ampak žal. Vse ne bi se stolo. Ja. Držimo se zelo natančno urnika, malo smo se tudi zamudili na začetku, ko smo pričakovali še udeležbo, ampak vsi se zelo natančno držimo. Mene posebej veseli, da so se nam pridružili tudi mentorice, tako rekoč po celi vertikali, ki bodo svojega zornega kota povedali, kako se pripravljajo razumovanje, katero temo osvetljujejo in tako. Najprej bi veseli povabil kolegico Meto Rešek, potem bo na vrsti kolegica Valentina Kovar, pa Izidora Černika in na koncu Mira Bradić. Tu imamo približno pol ure, to se pravi, da recimo kakih dobrih 5 minut. Lep pozdrav tudi z moje strani, sem Meta Rešek, prihajam z osnovne šole Živovnica in v tem prispevku se bom ozrla malce v to našo bližno preteklost, pa jo premirala s sedanjostjo. Glede na to, da sem že 20 let osnovnošolska učiteljica in mnogo let mentorica tekmovalcev za Cankarjevo priznanje, da sem bila od leta 2000 do 2005 predsednica Slovističnega društva Jesenice in smo takrat v društvu organizirali državna tekmovanja, imam na tem področju nekaj izkušenj. In če pomislim na te pretekle čase, se mi oglasi starešina Žužnjal iz Jučičeve Kozlovske sodbe v Višnji gori, ki pravi, ta čas je sonce bolj gorko sijalo kot zdaj. Zakaj take misli? Ko sta Zavod za šolstvo in šport in Slavistično društvo še skupaj sodelovala pri tekmovanju za Cankarjevo tekmovanje, je bilo organizacijsko in vsebinsko drugače. Vsako leto so bili organizirani pripravljalni seminari za mentorje, ki so nam bili v veliko pomoč. Analize besedil, ki jih je za osnovno šolo pripravljal profesor Pirc, so bile res odlične in verjamem, da je bilo tako tudi za vse ostale stopnje. Številna udeležba na teh seminarjih je bila dokaz, kako smo mentori tako pomoč potrebovali
jo hvaležno sprejemali in tako bolj kvalitetno pripravljali učence na tekmovanje. Zdaj smo na žalost mentori prepuščeni sami sebi. Seveda dobimo smernice za obravnavo besedil, še zdaleč pa ne tako več plastne analize kot nekdaj. Pred nekaj leti ste tudi ponovno uvedli mestno regijsko tekmovanje in uvrstitev na državno je postalo skoraj misija nemogoče. Zlatih Cankarjevih priznanj pa še manj. Jasno mi je, zakaj tako. Manj spisov, manj popravljavcev, večja objektivnost. Ampak razumeti morate tudi, da so učenci za svoj trud in čas, ki ga namenijo pripravi na tekmovanje, radi nagrajeni. Ne razumite me napak. Ne mislim, da bi morali kar vsi tekmovalci doseči zlato Cankarjevo priznanje. In vedno tudi poudarjam, da smo tako učenci in dijaki, kot tudi mentori, nagrajeni že s tem, ker je predpisana besedila, spoznavamo veliko bolj poglobljeno kot sicer. Ker vsi skupaj pridobivamo znanje, uživamo pri branju, se pogovarjamo o besedilu, ga vrednotimo in na tak način tudi bolje spoznavamo drug drugega, kar je zame kot učiteljico zelo dragoceno. A vendarle, neka zunanja potrditev, torej zlato Cankarjevo priznanje, je res priznanje tekmovalcu in mentorju za dobro in pošteno opravljeno delo. Priznanje, ki si ga mnogi dobri bralci in ustvarjalni pisci zaslužijo, a ga v zadnjem času ne dobijo. Slovenisti očitno ne delamo več dobro, saj je zlatih Cankarjevih priznanj zelo, zelo malo. Bolj sposobni so očitno kolegi anglisti, zgodovinari, biologi, matematiki. V preteklem šolskem letu je bilo na naši šoli zlatih priznanj pri drugih predmetih zelo veliko. Imeli smo pač bistro, nadarjeno in tudi za besedno ustvarjanje nadarjeno generacijo, a eni in isti učenci so dosegali zlata priznanja pri številnih predmetih, le pri slovenščini ne. Slab občutek sem imela, ko sem morala kolegico, ki je lani pripravljala učence na tekmovanje in je bila v času poročanja že na porodniškem dopustu zagovarjati, češ pravilnik za Cankarjevo tekmovanje je pač tak. Sprašujem vas, zakaj se tako bojite nagraditi učence zlatimi priznanji, kaj ti pri drugih predmetih s tem nimajo toliko težav in zadržkov. Največja sprememba pa se je zgodila, ko se je na tekmovanju ukinil test objektivnega tipa in je ostalo le pisanje razlagalnega spisa oziroma eseja. Pri spisih oziroma esejih je večni problem objektivno vrednotenje, kjer ne bomo nikoli dosegli 100% objektivnosti. Tako pač je. Zato mi je ukinitev testa toliko bolj začudila. Tudi z nalogami v testu se da izmeriti tekmovalčevo razumevanje besedila, vrednotenje, sposobnost primerjanja. Uvedli ste razlagalni spis oziroma esej. Kolikor sem seznanjena z značilnostmi tovrstnega pisanja, so v navodilih podana natančna navodila oziroma smernice za pisanje. In na osnovi teh navodil je izdelan kriterij ocenjevanja. Kako je z navodili in ocenjevalnim obrazcem na Cankarjevem tekmovanju? Vsako leto so navodila bolj kratka in vedno manj jih je. A vedno več je predvidenih elementov, o katerih naj bi učenci pisali. In jih predvideva ocenjevalni obrazec. Za letošnje tekmovanje pravite, da bo smernic še manj. V obup me spravlja misel, kaj vse bi učenci morali pisati, pa jim ne bo prišlo na pamet. Bo pa prišlo na pamet sestavljavcem ocenjevalnega obrazca. Vsako leto mentori in učenci dobimo hujši občutek nesposobnosti. In vsako leto je več razočaranih tekmovalcev. Nam bo mentorjem sploh še uspelo motivirati in pridobiti učence za tekmovanje iz slovenščine. Bojim se, da vedno teže. In ko sem nekaj sprašala nadarjenega in zelo pismenega devetošolca, zakaj ne bo sodeloval na Cankarjevem tekmovanju, mi je odvrnil. Lani sem se zelo trudil in veliko časa vložil v pripravo na tekmovanje, pa je bilo vse za manj. Letos se bom raje posvetil tekmovanju iz angleščine in zgodovine, kjer bom lažje prijel kakšno priznanje. Ta učenec je že v lanskem šolskem letu prijel zlato priznanje pri angleščini.
Fant se bo potegoval za Zoisovo štipendijo in zelo logično razmišlja. A meni je žal, da je upal pri slovenščini. In še zadnja stvar, na katero bi rada upozorila. Kot bivša predsednica slavističnega društva, pokrajinskega slavističnega društva seveda, bi rada omenila še eno stvar. Odkar Slavistično društvo Slovenije ne sodeluje več pri organizaciji Cankarjevega tekmovanja, tudi pokrajinska društva nimajo več prave vloge. Kolikor mi je poznano, so le redka aktivna, na primer Primorsko, ki organizira Primorske slavistične dneve. Naše Slavistično društvo Jesenice pa je žal zamrlo. Prej so nas družile priprave na tekmovanje, organizacija tekmovanja, vrednotenje spisov, podelitve priznanj in nagrad. In učitelji slovenisti smo se sodelovali, se družili in se marsikdaj imeli tudi lepo. Vsaj v našem društvu so smo organizirali strokovne ekskurzije, oglede gledaliških predstav in tako dalje. Čutili smo stanovsko pripadnost, katere zdaj vse jaz ne čutim več. Škoda. In sonce je tisti čas res bolj posijalo. Hvala lepa. Hvala lepa kolegici za razmišljanje. O nekaterih teh vprašanjih tudi z objektivnostjo bom sam spregovoril, vas pa moram samo eni točki dopolniti. Ni mogoče, da bi bilo več zlatih priznanj pri angleščini kot pri slovenščini ali kjerkoli drugje, ker število zlatih priznanj ne določa državna komisija ali kaj podobnega, ampak krovni pravilnik, ki pove, do toliko priznanj lahko bo dobite. Je tako, kot so direktor, to se pravi. Samo to nam, šesti do angleščini, sedem pri zgodovini. Ja, ampak poslušajte, kaj sem rekel, na državni ravni je število priznanj enako. Kako povedete, kolega Željko? Mogoče bi predlagal, da povem točne številke, kde je zaključeno. Ja. Torej, Cankarjevo priznanje je 145, geografija 76, zgodovina 59, angleščina 58 in nemščina 32. To so podatke za lani. Za vse se želite? Za vse? Za vse? Na državu. Delež je omejen, če je na šolski stopni več kot 5500 tekmovalcev v kategoriji, potem je zgornja meja 65 tekmovalcev. Sicer se pa zadeva linearno zmanjšuje do po 100, na vsake 100 tekmovalcev je priznanje manj. Tako da zgornja meja priznanje 65 na tekmovalno kategorijo. Ampak pri slovenščini ta meja še daleč je dosežena, zato ker je bilo lani 2925 tekmovalcev 8 v razredu in 3075 v 9, kar pomeni, da ste prikrepko kot možno majo za doseganje maksimalnega števila priznanja. Pri angleščini so pa te meje precej bolj približali. Recimo, pri angleščini so imeli 5293 tekmovalcev, kar pomeni, da se skoraj zadel maksimum s 65 priznanja. Dobro, v glavnem, ko govorimo o tem, kdo koga nagrajuje in kako bi lahko kdo kaj več dal, vedite, da državna komisija proti zavodne nima sama zlate palčke, da bi rekla, mi bomo imeli tiso zlatih priznanj in bomo razdeliti. Ne bi bilo prosim, kolegico Kovalovo, da postavi še svoj prispevek. Lepo pozdravljeni. Prihajam iz Srednje ekonomske in trgovske šole v Novi Gorici in morda bo tudi moj pogled na vse skupaj nekoliko drugačen od moje predgovornice, kar je seveda tudi prav, saj smo ljudje različni. Spregovorila bi par besed o motivaciji pri tekmovanju za Cankarjevo priznanje, kot sem jo sama doživljala v treh različnih vlogah. Najprej kot sama tekmovalka, kot mentorica in nazadnje kot sestavljavka nalog. Zelo preprostimi besedami bi lahko motivacijo opredelili kot pripravljenost vložiti trud za dosego cilja. Če seveda vloženi trud zadovolji nekatere potrebe posameznika.
Če govorimo o motivaciji v zvezi s tekmovanjem za Cankarjevo priznanje, naj kar na začetku ponovim tisto, kar smo že slišali, da gre tukaj predvsem za notranjo motivacijo, ki bi jo lahko poimenovali tudi pedagoško veselje ali celo pedagoška ljubezen. Zunanja motivacije je res malo. Torej, s tekmovanjem za Cankarjevo priznanje sem se skozi oči motivacije srečala v treh položajih. Prva je bila vloga tekmovalke, najprej osnovno šolke, nato srednje šolke, in sicer v prvi in drugi polovici 80-ih let prejšnjega stoletja. V omenjeni vlogi je bila motivacija za tekmovanje predvsem vedoželjnost, ljubezen do branja, branje užitek, seveda pa tudi želja po primirjanju z drugimi in ne nazadnje doseganju uspeha. Druga vloga je bila po zaključku študija in na prvem delovnem mestu mentorstvo dijakom. Tekmovalcem za Cankarjevo priznanje na srednji strokovni pa tudi poklicni šoli. To je bilo v drugi polovici 90-ih let. To vlogo sem razumela kot dolžnost in hkrati kot pedagoški izziv, kot neke vrste samopreverjanja in samopotrditev. Kot je za mentorje značilno, sem tudi sama podoživljala uspehe tekmovalcev, karikirano jokala z jokajočimi, veselila sem se z veseljem. In na srečo veselja je bilo kar veliko. Konec 90-ih let, torej pred kakšnimi 13 leti, sem po zanimivem naključju pristala med sestavljavci nalog za tekmovanje in tako prevzela še tretjo vlogo. Priznam, da je slednja največji izziv in hkrati največja odgovornost. Izziv zato, ker je ukvarjanje s knjiženimi besedili živ, aktualen, dinamičen proces, ki zahteva iz generacije v generacijo nove metode dela, tako obravnave kot preverjanja, če se želi približati mlademu bralcu 21. stoletja. Odgovornost pa za to, da je tekmovanje optimalno pravično, zavedajoč se dejstva, da nikoli z ničemer niso vsi zadovoljni. To se pravi, da je tekmovanje veljavno, da sestavljavci zahtevamo tisto, kar smo predvideli v razpisu, da je zanesljivo, da se osredotočimo na dovolj široko paleto elementov, ki jih ponuja izbrano književno besedilo. Objektivno, smo že slišali, za vrednotenje nalog to velja, dva ocenjevalca sta potrebna prav zato, da se poveča objektivnost ocenjevanja in ne nazadnje občutljivost, da naloga vsebuje tako lahke, srednje težke in tudi težke elemente, kar nasploh velja za vsa preverjanja znanja. Omenila bi nekaj dejstev, ki so neposredno ali posredno povezana z motivacijo. V tistih časih, ko je bil sestavni del tekmovanja tudi test objektivnega tipa, tukaj se razlikujem od moje predhodnice, so se dijaki iz strokovnih in poklicnih šol nekako težje odločali za sodelovanje ali pa vsaj nenehno tarnali nad nujnostjo, neprijetnostjo priprave, ki jo je zahtevalo omenjeno preverjanje. To se pravi resnega študija, razpisane literature, analiziranja, sintetiziranja in memoriziranja. Veliko lažje je, vsaj po njihovem mnenju, pristopiti na tekmovanje, kjer se piše v narekovajih samo spis na književno temo. Predvsem velja za tiste, ki so nadarjeni za pisno izražanje. Sama menim, da trenutna oblika tekmovanja ne kliče nujno po spremembi, saj je na ta način vrednoteno tisto, kar je zapisano ne nazadnje med cilji tekmovanja, tudi v drugi točki pravilnika, odkrivanje za slovenščino nadarenih učencev in dijakov. V državni komisiji imamo čudovito možnost, da po državnem tekmovanju iz leta v leto lahko beremo odlične izdelke. Tako kot število tekmovalcev ne upada, tako se tudi ne niža kvaliteta izdelkov. Vsako leto znova smo navdušeni nad umetniško pismenostjo, pronicljivostjo razlag in nedvoumnimi argumenti, ki jih lahko odkrivamo v spisih najboljših tekmovalcev, predvsem tistih pričakovano najbolj zrelih iz 3. in 4. letnika gimnazije. Da se vrnem ponovno k motivaciji. V srednjih šolah, predvsem v poklicnih, je tekmovanje za Cankarjevo priznanje elitna zadeva in ne dosega tiste množičnosti kot v osnovni šoli, kar je seveda prav in smiselno. Redko tekmuje 10 ali več odstotkov dijakov iz razreda. Notranja motivacija je pri njih vrednostno zelo nizko,
Veliko večje pomeni ocena v redovalnico, javna pohvala, knjižna ali kakva druga nagrada. Vseeno je delo z njimi prijetno in relativno enostavno, saj so ob konkretnih navodilih pripravljeni marsikaj storiti. Srečevanje z majhno skupino dijakov, ki jim je pri srcu leposlovje, so oboje stranska obogatitev. Tako za dijake kot za mentorja in verjetno bodo vsem udeležencem ostala v lepšem spominu kot sam tekmovalni dan. Omejitev števila tistih, ki nadaljujejo s tekmovanjem za srebrno priznanje, pa zahteva postavljanje meje. 20% vseh tekmovalcev na posamezni stopi. Stopni. In prav ta meja žal tudi mentorjem zapira ali vsaj pripira vrata, da bi svojimi tekmovalci na državnem tekmovanju, kamor gre le 7% tekmovalcev z področnega, v nekem doglednem času imeli vsaj teoretično možnost za dosego nagrade za svoje mentorsko delo in sicer v obliki točke za dodatno strokovno delo. Zato, če zaključim, je v srednjih šolah predvsem tam, kjer priprav na tekmovanje ne uvrstijo v letno delovno pripravo, včasih težje motivirati učitelje kot mentorje. Najlepša hvala za pozornost. Obljubim, da bo moj referat nekaj minut krajši, ker je kolegica Kobalova dve ključne stvari še povedala, tako da bomo malo tudi šparali v tem času. Kolegica iz Izora, Črnigoj prihaja iz osnovne šole. Prosim? Ja, vem, Danila Lokar Ajdočna in je učiteljica profesorica razrednega pouka v drugem triletu, letos Kanada, v četrtem razredu, pravi, da bi poskusili poslušati njen pogled na Cankarjevo tekmovanje iz te perspektive malega Cankarja, kot ste v delu rečeno. Mogoče, da se vam malo povečim, jaz sem sicer tipična primorka, zato ne mi zamerka, ne bom strokovno slovensko govorila, samo pa sem morala. To bi za uvod povedala, druga stvar je, ko so povedali, ko je prišel Igor, z idejo, da bi razširili tekmovanje za Cankarjevo priznanje tudi na razredno stopnjo oziroma v prvo in drugo triado, smo bili nekateri zelo navdušeni, pri nas na šoli je prišlo takrat do enega takega razdvojenega razmišljanja. Eni so gledali zelo strahom na to, drugi smo pa komaj čakali, kdaj bojo tudi naši učenci dobili možnost tekmovati na področju slovenščine. Ker tekmovali so že za matematiko, tekmovali so že za logiko, pri slovenščini pa teh tekmoval še ni bilo. V četrtem razredu učenci radi tekmujejo, radi se izpostavljajo, čeprav jim slovenščina ni najljubši jezik. Mogoče boste zdaj slovisti vprašali, od kje menite ti podatki. Nobena raziskava ni narejena, samo vsako leto, je spet ta slovenščina v četrtem razredu prihaja prav od tega. Iz prakse, povem, učenci ne marajo povedi slovenščini. To pa zato, ker so prej 3 leta imeli drill, da so se naučili sploh brati in pisati in jim predstavljajo literarna besedila vsaj začetku šolskega leta še vedno ta drill. Potem pa, ko enkrat pridemo do tega, kaj si oni mislijo, kako bi se zgodbica nadaljevala, literarno poustvarjanje, pa začnejo in vzljubijo tudi slovenščino. Zato je bilo tekmovanje za Cankarjevo priznanje pri nas zelo pomembno. No, priprave pa to tekmovanje so bile posod kot po drugih šolah, najbrž podobne. Srečevali smo se z istimi organizacijskimi težavami. Pojavila se pa še ena, mislim, da posebna težava spod začetnice razrednega pouka, ali smo mi pristojni oziroma ali smo dovolj strokovno izobražene za popravljeni nalog, čeprav je to samo na razredni stopnji. Zato tukaj tako je povedala eno željo naš učiteljica za zadnja pouka, da bi se pripravila kakšen seminar v zvezi s Cankarjevim tekmovanjem, da bi mi tudi vedele in znale do te stvari bolje pristopiti. No, mentorice četrtih in petih razredih smo bile v prvih polah, to je bilo takrat, ko smo dobili izabrati Primoža Suhodolča na živalske novice,
kar nevoljne, zato ker so bile tudi navodila izredno skopa, neprimerna za otroke naše stopnje in potem smo se po samem tekmovanju zbrali, skupaj sestavile oziroma povedale navodila in seznam teh naših pripomb, ki smo jih posredovali naprej in mislim se zdaj v teh zadnjih letih te pole dosti bolj in dosti boljše za učence, ker tudi lažje bolje tekmujejo. Če pa želimo otroke pripraviti, povedala sem vam že na začetku, da niso preveč odušeni za slovenščino in za branje knjig. Če jih želimo pripraviti za Cankarjevo tekmovanje, je z bistvenega pomena tudi prvi sestanek in konkretno postavljanje predstavitev tega tekmovanja staršem. Na prvem roditeljskem sestanku poteka mučna razprava vsako leto glede branja, tudi glede branje značke, glede domačega branja. In ko to naredimo, pridemo preko to prve ovire, ker so starši za nas, potem tudi za otroke ni nobenega problema in lahko preberemo vse. In potem tudi obdelimo in se pripravimo. Pomembna stvar, ki jo pa jaz sama vidim za Cankarjevo tekmovanje na prvi stopnji oziroma na najnižji stopnji, pa tudi to, da je vsak mentor pripravljen delati in dati svojo dušo vsako leto znova v Cankarjevo tekmovanje. Brez tega ne gre. Moraš biti pripravljen, da boš to naredil in da boš to delal. Če bi želela govoriti o težavah, bi lahko govorili o težavah skozi, ne vem. Ena težava pa je tista, ki bi tudi tukaj rada še podala, ki jo vidim še jaz kot tako, ki je treba rešiti, in to je sicer čas tekmovanja. Otroci tekmujejo ob 13. Za našo prvo in drugo triado mislim, da je bilo boljše, če bi otroci tekmovali prej. Zaradi samega bioritma, zato so tudi učiteljci na razredni stopnji, ki imajo to možnost prilagajanja. Vedno so že sami testi preverjali znanje vse prvo pa drugo šolsko uro, tako so otroci bolj skoncentrirani in več pokažejo, več dajo. Zato bi tudi tukaj organizatorjem polagala na dušo, samo to misel mogoče, da bi tudi za četrti in za peti razred dovolili, da bi bilo to tekmovanje na razredni stopnji prej. To so enake opažanja, ker jih jaz vidim iz naše strane. Mogoče predstavlja nam na prvi stopni Cankarjevo tekmovanje izziv. Izziv pa je zato, ker me vsako leto znova zanima se malo fjerčna ženska, kaj bojo otroci, kaj bojo ti mladi možgani povedali, kako bojo predstavljali tisti problem, do katerega je treba prideti, oziroma kaj si oni mislili, knjigi, ki so jo prebrali. Zato se vsako leto znova zelo rada podajam Cankarjevo tekmovanje na najnižji stopnji. Samo en kratko osvetlitev, da vam lahko še možno potem kasneje v diskusiji. Hvala. Hvala. Naša zadnja kolegica iz Prance, Nina Bradič, ki vsa leta zelo uspešno vodi regijski centru v Ljubljani, ki je kolegica, ki sodelujete na Facebooku, znate iz Šičenske osnovne šole. Dobar dan, še v mojem imenu, to je moje ime Nina Bradič, prihajam iz mestne osnovne šole, nekako srednje velikosti, gibljamo se bolj proti manjše, malo več kot 300 nas je na šoli, mislim učencev in potem še učiteljev. Že četrto leto, štiri leta za sedaj, sedaj že peto leto bomo gostili regijsko tekmovanje in pa tudi državno tekmovanje teh organizatorjev. Mislim, da dokaj uspešno, da kar uspešno nekako smo postali organizatorji tega, da je sedaj že ta zadeva bolj avtomatična kot karkoli drugega. In letos, konec avgusta, ko smo sedeli na enem izmed sestankov po zasluženem dopustu, se je gospod ravnatelj sedel zraven mene in je rekel, ah, veš, Nina je letos sklicala predstojnica zavoda, pa se mi kar rekel, da lahko še eno leto organiziramo regijsko in državno, zdaj so že navajena, zdaj je zadeva že nekako utečena, pa ne bo več takšne težave. Pa sem rekla, v redu, ni problema, čeprav je bila moja želja, da bi se morda malo zaokrožila zadeva, da bi še kakšna druga šola prevzela, da bi z
kako leto se je predstavilo kam drugam. Pa ni bilo tako. Leto se je začelo za Cankarjevo tekmovanje kar precej turbulentno. Predvsem za tiste, ki smo nekako prevzeli 8. in 9. razrede, prvič se mi je zgodilo, da sem morala iti v svet staršev. Svet staršev je najprej dočakal kar precej velik delež ravnateljev, morda tudi slavistov, no, pri nas je prosil ravnatelj, če lahko grem zraven na svet staršev, ker sem morala nekako predstaviti letošnje Cankarjevo tekmovanje. Vsako leto na začetku leta otrokom predstavimo, kje lahko nadgrajujejo svoje znanje. V našem aktivu jim predstavimo bralno značko, različne natečaje, ki so v začetku leta že razpisani in jih opozorimo, da bo možno še kakšen drugi natečaj in pa seveda tudi Cankarjevo tekmovanje. Letos je bilo prvič, ko so otroci že vedeli, kakšen je naslov knjige.